Gospod Šlajfer, hvala za vsa priporočila in seveda ta priporočila so podprta s podatki. Ni najbrž naključje, da smo ravno v lanskem letu na današnji dan objavili rezultate mednarodne raziskave PIAC, v kateri je Slovenija sodelovala prvič. Podatki so seveda te vrste, da smo jih zajeli tudi v tem zaključnem poročilu. Slovenija je v projektu pristopila še iz enega razloga. Se je Evropska komisija potrdila sofinanciranje projekta in sicer v 80% vrednosti celotnega projekta, ki ga izvaja OECD za Slovenijo. Vlada Republike Slovenije in sredstvo Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport dodala še ostali del. Danes je še en pomemben razlog, da smo skupaj, namreč smo na pragu objave naslednje faze sodelovanja, torej akcijskega načrta, za katerega bo ravno tako seveda prispevala del sredstev Evropska komisija v višini 80%. Ker imamo podporo Evropske komisije še posebej komisarke za zaposlovanje, socialne zadeve, spretnosti in delovno mobilnost, gospe Marianne Thyssen, ki bi se sicer dogodka z veseljem udeležila, vendar je zaradi drugih obveznosti zadržana. Z nami bo v simbolični obliki v videoposnetku, tako da prosim tehniko za predvajanje posnetka, ki traja minuto in 38 sekund. Ladies and gentlemen, congratulations to Slovenia on successfully completing the diagnostic phase of your national skills strategy. You have produced a comprehensive diagnostic report identifying 9 key skills challenges for your country. National skills strategies are key instruments to help design and implement reforms with the whole of government approach, which is central to this OECD-led process. Slovenia is the 4th country to benefit from EU funding to develop your skills strategy, and you are the 2nd to reach the action phase which actively tackles the systemic challenges identified in your national context. The 9 challenges identified focus on developing the skills your country needs for tomorrow's workplace, on better use and activation of existing skills, and on strengthening Slovenia's skills system. These fit very well with the priorities of our skills agenda for Europe agreed last June. I wish you every success in tackling these challenges. Europe stands ready to support you with financing, with targeted tools, and with continued involvement of Commission experts in workshops. Thank you. Hvala komisarki in seveda kabinetu, ki je sodeloval ta videoposnetek. Da je proces tekel tako, kot je, se zahvaljujemo na tem mestu tudi vsem deležnikom, ki so nekaj od njih danes z nami. Vključeni pa seveda iz različnih organizacij, blizu 100 smo jih našteli iz vse Slovenije. Organizirali smo 3 velike dogodke, kjer je z razmišljanji sodelovalo več kot 120 posameznikov, ki so predstavili stališča različnih smeri področij. Strokovnim timom OECD smo organizirali tudi več kot 30 različnih sestankov strokovnjaki in predstavniki razvojnih, raziskovalnih in drugih nacionalnih inštitucij in združenj. Naše sodelovanje ne bi potekalo enako, če tega ne bi podprli in si zanj zelo prizadevali tudi visoki predstavniki ministrstev in njihovi koordinatorji. Zato smo danes za kratke izjave poprosili tudi državne sekretarje 3 ministrstev, ki jih prosim besedi. Najprej gospoda Petra Pogačarja z Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Najlepša hvala za besedo, lep pozdrav tudi v mojem imenu, spoštovana gospa ministrica, spoštovana direktor Šlajfer. 3 dejavniki bodo zasnovali trg dela v prihodnje. To so globalizacija, digitalizacija in postaranje delovne sile. In čez vse te 3 dejavnike vidimo, da se pojavlja izziv spretnosti in znanj, ki jih posamezniki pridobivamo. Ključno zato, da je Slovenija pristopila k
pripravi te strategije, je, da v spredje postavlja ljudi. Ljudi, ki potrebujejo znanja in spretnosti, ne samo zato, da bodo dobri delavci, če želite, ampak tudi zato, da bodo aktivni in dobri državljani. Z vidika trga dela so seveda spretnosti in znanja, ki jih ljudje pridobivajo, ključnega pomena. Če ugotovimo, da se stopnja brezposelnosti zmanjšuje, če narašča zaposlenost ljudi v zadnjih letih, vseeno vidimo, da med dolgotrajno brezposelnimi in starejšimi brezposelnimi prevladujejo tisti, ki imajo nizka znanja. Zakaj? Ker se tekom njihove celotne kariere ni dovolj vladala v njihova znanja. In te napake ne želimo več ponoviti. In prav zato se mi zdi ključno, da smo skupaj z Ministrstvom za izobraževanje prepoznali, da imamo skupen cilj. To je opolnomočiti vse državljane za tega, da ohranijo zaposljivost in jo seveda tudi izboljšajo. Zelo pomembno pri tem projektu se mi zdi tudi, da smo dosegli vključenost večjih deležnikov. Se pravi, da investicija v znanje zaposlenih v njihove veščine ni samo odgovornost države, ampak vseh deležnikov delodajalcev, ter seveda tudi zaposlenih samih. To je vendarle potrebno pojaviti. Država pa je tista, ki tukaj seveda lahko pomaga, daje usmeritve, tudi skozi projekte, kot je Skill Strategy, strategija spretnosti. Da ne bi bil predolg, bi bolj samo še poudaril, da se mi za ministrstvo za delo je seveda ključen drugi in pa tretji izziv, na kakšen način zagotoviti, da bodo ljudje vlagali v svoje znanje, v svoje veščine tekom celotne kariere. To bo posledično vodilo do tega, da se bo v vseh starostnih skupinah povečal delež delovno aktivnega prebivalstva, kajti ljudje bodo s svojimi znanji in veščinami postali zaposljivi. Ključno je, da ta strategija v ospredje postavlja ljudi. Toliko z moje strani. Poudaril bi še enkrat, da je pri tem projektu šlo za izvrstno sodelovanje različnih resorjev in samo želim si lahko, da bi takšno sodelovanje bilo tudi v prihodnje. Hvala. Hvala lepa gospodu Pogačarju. Zdaj bi prosila državno sekretarko z Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo, gospod Ivo Šnavs-Podlogar. Hvala lepa za besedo, spoštovana ministrica, spoštovani gospod. Ja, na Ministrstvu za gospodarstvo smo seveda se zavedamo, da je uspešnost Slovenije odvisna tudi od uspešnosti slovenskega gospodarstva. In slovensko gospodarstvo je lahko uspešno in konkurenčno samo ob usposobljeni delovni sili, ob priznanju spretnosti zaposlenih. Zato smo se pri izzivih skoncentrirali predvsem na 5. in 6. izziv, to je izboljšanje ujemanja med spretnostmi delavcev in med zahtevami, ki jih to njegovo delovno mesto prinaša, in pa po drugi strani uporabiti spretnosti za razvoj podjetništva v Sloveniji in pa seveda inovacij. Kot je bilo že rečeno, smo uspešni, je pokazala prezentacija v inovacijah, potem pa imamo malo problem pri implementaciji tega uspeha iz prvega dela. Zavedamo se, da je izjemno pomembno, da ponekod imamo više izobražene ljudi z morda še manj pridobljenimi spretnostmi, po drugi strani pa manj izobražene z veliko spretnosti, ki so si jih pridobili v daljšem časovnem obdobju dela, in da je potrebno spoštovanje tako spretnosti kot izobrazbe, zato da bomo lahko bolj samozavestni, zato da se lažje vstopa in aktivno deležuje potem na tem trgu. In samo bolj, kot rečeno, bolj uspešno konkurenčno gospodarstvo, ki je v Sloveniji glede na velikost zelo izvozno orientirano, bo lahko pač doprineslo k skupnim pozitivnim učinkom. Zato tudi strani ministrstva
veliko izzivov, ampak veliko zadovoljstvo že v tej prvi fazi za to medresorsko sodelovanje in vse znanje, ki smo ga pridobili skozi to prvo fazo in se seveda že tudi veselimo potem implementaciji te druge faze. Hvala. Hvala lepa, gospe Podlogar. Zdaj bi prosili še predstavnika Ministrstva za finance, državnega sekretarja Edvina Božiča, za komentar, namreč brez realnosti denarja ne moremo nikamor. Ja, hvala za besedo, že bila to kar udarna napoved, dobro. Najprej pozdravljam slavo ministrico, predstavnik iz OECD-a, tudi Evropske komisije tukaj, in nazadnje kolege, seveda goste. Tako bi rekel, omenjena že ministrica prej to zrcalce. So mi prebirali starši na knjigico, ki se klicala Zrcalce in tisti, vsak, ki je prišel na tisti jasen mimo, pogledal zrcalo, seveda ogleda sebe in na koncu, največji med njimi, to je bil medved, si to zrcalce v svojem predlogu zabije na steno. Zdaj, kaj je kakovost in pomen tega procesa, ki ga nekako predam jaz iz mojega vidika? Tam je medresorski pristop sodelovanja še drugih deležnikov. Ker ni stvar v tem, da se vsak sebe pogleda v ogledalo, stvar je v tem, da se pogledamo to ogledalo vsi skupaj in na koncu se tudi skupaj pogovorimo o tem, kar vidimo. Ker če se o tem ne pogovarjamo, še vedno bo vsak videl točno tisto, kar se želi videti. Pa naj gre tukaj bodisi za izobraževanje, naj gre tu za potrebe gospodarstva, in nazadnje sistem socialne države in seveda vedno pridemo na koncu, ali pa tudi vmes, kar je boljše, tudi do financ. In se o tem pogovorimo in vidimo, kje so možnosti in kaj se da dela. Zagotovo Ministrstvo za finance med vsemi temi zadevami, ko smo gledali tudi med izzivi, smo opazili več točk, kjer se da odlično medresorsko in številni deležniki sodelovati, da bomo lahko na dolgi rok vsi skupaj imeli več. In enega, ki bi posebej izpostavili, smo se nekako tudi, da rečemo, označili, večati delež delovno aktivnega prebivalstva v vseh starostnih skupinah, to je tretji izziv. Ta nekako po našem mnenju vstopa vse pore, na različne načine, in v izobraževanje, in vstopa v posredno, preko dela tudi v sistem pokojnin, v sistem socialnega varstva. In nazadnje v zdravljenje, če pogledamo, tisti, ki imajo ustrezne veščine, znanja, tisti, ki so aktivni, se samo izpopolnjujejo, so tudi v svojem življenju izpolnjeni in na koncu nekako vso to energijo, voljo prenašajo tako vase, kot tudi iz sebe. Tako da nas, kot Ministrstvo za finance, zelo veseli sodelovanje pri tem. Odlično je to, da se dela to na sistematičen način s tistimi, ki imajo ustrezna orodja, da potem, tako kot je sedaj narejeno, gotovimo, vemo, kje smo. Zdaj moramo pa še definirati, kam bi radi prišli, in tudi seveda, na kakšen način bomo tja prišli. In zagotovo bomo mi eden izmed tistih igralcev, oziroma lahko rečemo temu pomagačev, ki bomo svojim proaktivno energijo in bolje pripeljali do tega, da bomo kar največ iz tega projekta na koncu potegnili za nas vse. Hvala. Najlepša hvala tudi za slikovite primerjave. Dovolite, da s tem zaključimo predstavitve rezultatov in procesa, ki je potekal intenzivno z obeh strani, na strani države Slovenije, vseh deležnikov in seveda tima OECD. Zdaj pa, spoštovani predstavniki medijev, beseda je vaša oziroma odprta za vprašanje. Ja, smo že vse pojasnili. So gradiva dovolj zgovorna, ki ste jih prejeli. Bomo v kontaktu še v nadaljevanju, tako da potem zaključujemo ta del tiskovne konference in se vam zahvaljujemo za obisk in seveda vsa nadaljna vprašanja za vsa smo vam na voljo z naše službe za odnose z javnostmi ministrstva. Hvala lepa vsem prisotnim, hvala lepa za predstavitve in pojdimo v nov dan. Včeraj smo praznovali en dan, danes drugega in potem bo delovni teden in gremo naprej. Hvala lepa.